pa ta pogled skozi okno. Živijo, jaz sem Peter, tole je Kanal v naravo in gremo spet na kofce. Spotoma smo se ustavili še pri temule gospodu. Uroš od Lenja. Še kaj povedal? Kaj mi to na zaslonu piše? Kaj naj ti lepega povem? Vesel sem, kaj sprašal. Kako je kaj na kofcah? Super je. Zaloga je čist na minimumu. Z Urošem sva se pomenila, zdaj pa naprej do verige LSC, pa na kofce. Kele gor v meglo. Zdajle sem pa še z Joži govoril, našo kuharico iz Belega Polja, pa zdajle na Uskovnici kuha in pride jutri malo gor pogledat, pa bo skupaj še žgance naredila, tako da bojo res taki, ki morajo biti. Čeprav ste jih že prejšnji vikend nekateri hvalili, ampak bojo še boljši. Zdaj pa da vidimo, kdaj bo treba ketne gor dati. Se ne, da sem pričakoval, da bom kaj daleč prišel, ampak sem se precej hitro ustavil. Zdajle gor so tiste bale, pa to glih čez vodo sem šel. Gremo, ketne gor. Kaj do konca zime bom pa še majster ratu. Mislim za ketne natikati. Tako luštno se je voziti, pa tako lepo toplo je bilo, da je kar malo težko iti iz avta. Pa še naložen sem kamula. Ampak vsi tega sem že navajen. Zdajle sem se spomnil, da sem spet pozabil na glavno svetilko. Že tretjič. Mimo kapelice. Pa še ne dobrih 5 minut. Čas bo treba tudi smrek se pospraviti. Za danes sem imel plan fižol namočiti za pasol, ampak sem ugotovil, da ga še nisem dobil, ga šele jutri dobim.
Tako da spremljam plana in se bo zaričet namočil. Tukaj imam pa tudi zelenjavo. Danes bom čebulico prepražil malo na zalogo, plus pripravil bom, ali pa mogoče tudi že kar skuhal zeljnato juho, ki bomo imeli ta teden. To pa zato, ker imamo zelje za ponuditi. Zamudno je tole sekljanje čebule, pa rezanje korenja, pa krompirja. Ampak trenutno drugače ne gre. Upam, da čim prej dobim mašino, ki bo to hitreje naredila. Zdajle je ura 9, tako da sem kar 4 urce se zabaval s telim, pa še nisem končal. V bistvu sem zariče zrihtal. Tamle sem fižol namočil, pa ješprenj. Nekaj čebule sem tudi, pa česen sem tudi za jutri, pa za naslednji vikend prištimal. Tako da zdajle še malo za računalnik skočim, odgovorim na kakšen YouTube post oziroma komentar. Pa je treba počasi spati. Pa gremo en nadstropje višji, da lahko noč. Čaj se kuha. Jaz sem moral pa zdaj že na vse zgodaj agregat vžgat, ker danes ne bomo imeli nič od sončne elektrarne. Pa prav zanima, koliko bo danes ljudi prišlo. Danes je sobota, je pa najbolj neprijazno vreme do zdaj, kar sem bil. Čeprav je precej toplo, ampak tale megla, pa malo dežuje iz megle. Tako da bomo videli. Baje pa pride, pride Ema, pa Špela prideta pomagat, če bo kaj se pomagati. Ja, nič kljub temu, da je slabo vreme, treba riče do konca skuhati. Tako da zdajle se bo fižol dal, tukaj se je namakal, pa ješprenj se bo tudi dala skuhati. Pa kolerabo moram še narezati, pa bom pa za juhico začel pripravljati. Bom zeljno juhico naredil še. Najprej si bom pa eno limonado privoščil za zjutraj. Fižol za ričet se kuha, ostalo od ričeta. Tukaj sem začel pa juhico delati. Juhica se kuha, malo bo treba še vode dodati, pa začimbe seveda. Gremo pa mi malo ven pogledati. Čeprav malo kaplja, niti ni toliko slabo vreme, kakor je zjutraj kazalo. Ampak gor više, pa ni toliko prijazno.
Medtem sem dobil pa tudi obiske in to delovne. Že pomila, prinesla robo gor, Špela pa Aleš, tako da gremo pa na čajček. Čajček, dobro, da gremo čajček. Medtem sta prišla tudi prva gosta in sta si zaželela kavico. Glejte, kdo je prišel! Sem te že najavil, da bo danes žgance kuhali. Tako da evo, voda je že. Ja, zdaj še le voda. Tako da danes bo žganci. Ja. Tole pa od Lukata sestrca prišla pomagati. Ka Luka nima cajta, pa prije pa Špela na. Pa moram pa jaz videti, ne? Še imamo malo obiskov. Ivek po dolgem cajtu prišel v video, pa Gromček tudi. Zdravo. Enkrat si bil na video, a? Enkrat sem bil, dvakrat. Na Ferrati. Enkrat je bil dvakrat. Kot Chuck Norris. Pa še Kerry. Evo, tu je pa učna ura žgancev. Ajdovi žgancev na koroški večini. Ti boš mi mene še vse snimal po katerih bajtah. Ja, povsod, Ja, ja. kjer se bo srečala. Mislim, da naslednjič se bo pa na Bogatinu videla. O moj Jezus. No, ne moj Jezus, krasno. Evo, to je pa že lepši oži. Bomo naredili kakšno objavo še za jutri. Ti boš itak, ker naredim še jaz eno objavo. Dej. Tole pa drugač popoldanski razgled. Ekola. Tole je kar priporočljiva oprema za tlele gor. Obvezno. Sploh, če greš pozno dol. Ja. Kaj si rekla? Živijo. Zdaj pa res grem. Žgance nas je naučila kuhati, Ja. fejst smo se imeli, pomagala. Fajn je Super. bo, lepo. Še pridem, ko bom prosta. Hvala, Jože. Pa Drži se. jaz tudi pridem k tebi. No, lepo. Ja. Dobrodošel. Tako. Takole, ko se trije fantje nakup najdejo, pa dobre ideje pridejo na plano. In temle nad Štokom Ja. se je gap izgleda 27.12. se je izmeril. A naj se javi ta Gapi, Ja, ker zdaj ugotavljamo, ali je bil v v Gojzarjih Čevljih ali ali bil ne. bos. Ker smo se šli mi zdaj tudi merta, ne, smo visoka družba. Je neč Gapi, moramo se, javi se pa se zmerimo en datum, da se zmerimo skupaj. Ne? Da, Ja bi- da vidimo, kdo je zdaj večji. Ne priznamo, da si, Da si Tako je. od Klemena višji. ja, to sploh ne priznamo. Klemen, Ivo, Peter. Zadnja gosta počasi odhajata. Še en veseljak je za nami, tako da. On se pa kar ne more, pa ne more posloviti. Ja. Zdaj smo imeli sestanek, oziroma smo se vsi usedeli, pa malo predebatirali, ko bi imeli jutri za sledico.
Vremenska napoved ta vikend je bila zelo slaba in sem jaz pričakoval, da danes ne bo praktično nič ljudi, no. In me je čist presenetil. Tako da nam je štrukljev zmanjkalo in oziroma sam še, ne vem, 7 porcij imamo za jutri. Tako da smo se zdaj odločili, da za jutri naredimo 2 sladici. Ena je šmoren, druga je pa en sadni kolač, no, tako da, plus pasulj bomo naredili, pa joto, tako da, ne bomo pa videli, ko bo stranke oziroma gosti to sprejeli. Akcija na polno, ura 9 zvečer, mi pa v akciji. Pečica laufa. Naštimali smo tudi korenje, krompir, jutri za pasulj pa za joto. Tako da več ali manj smo se naštimali. Zdaj pa še stuširati pa na bok. Se vidimo jutri. Dobro jutro. Mi smo že v polni akciji. Vsi ognji, vse peči že gorijo. Hrana se že greje. Jaz grem pa agregat ušpet. Tudi limonado smo vsi že spili. Dobro jutro. Danes se napoved, da bo precej lepo, ampak zaenkrat imamo takle. In pa -2 stopinji. Dokler se ne razjasni, imamo tale elektriko, pol nam bo pa seveda sonce pomagalo. Še en pogled od zunaj, preden se not preselam. Zdaj kolač od včeraj nam je tako ratov, da bomo videli, kaj bomo iz pekačev ven dobili. Ampak noben od nas nima prav veliko izkušenj z planinskimi pečicami in drugačne so kot pa klasične pečice in je tudi kakšno stvar je vsaj po mojem, no, težje v teh pečicah speči. Tako da nekaj smo naredili, no. Se bomo pa tudi carskega praženca oziroma šmorna se bomo tudi lotili. Vsaj plan je tak. Aleš se je lotil tegale projekta razreza in zdajle minutek resnice. Zajtrk za ekipo je naštiman. Mojster Aleš. Ti pa šmorn delaš? Ja. Punce sta gorski kolač ste okrusili in zdaj ga tudi testirate. Da vidimo te obraze. Ja, meni zgleda zadovoljno. Ja, dobro. Ker gre dobro skupaj. A veš, nekdo, ki je bolj čoklat, mu bo to dobro in to je to. Je pa dejstvo, da ta sladica je hardcore nasidna. To je tako res. Mislim, vsi smo dali noter ful dobre sestavine, pa ogromen sestavin. Veš, tukaj je ful fig, datlov, banane, jabolka. To je res ekstra kolačak. Ni krep. Ne. Tako kot vse pri nas v kuhinji. Včeraj smo ga ribali, danes ga bomo ponucali. Ljudje prihajajo, megla odhaja. A to pomahala? A uganete, kaj je tole? Najboljši pasulj. Brez dvoma. Tamle pa še najboljša jota.
Moram, super. Dare ne more brez kofc. Brez Petra. Vidite, zanj smo tako dobro jedli, da je prišel spet. Ja. Megla se pa malo spušča, pa malo dviga. Tako da malo smo na sončku, malo pa v megli. Zdaj smo dobili pa kar eminentno družbo. Mitja, kaj ste že imela kanal? Aktivno live. Pa, Dolgo nazaj. ja. Manjca Tole pa- zjezeri. Ja, je pa, pri nas sem bil na Oddaji moja oddaji. dogodivščina. Tako. Poglejte na Ljubljana TV. Zdaj gremo pa noter malo Zdaj spet. gremo pa not. Pa ta pogled skozi okno. Evo, zdaj se pa že nekaj cajta nismo slišali. Imamo spet situacijo s hrano. In grem jaz zdajle eno rundo dol odnesem, pa avto prestavim tjele do konca ceste, tako da bomo pol lažje dol prišel, pa čim prej gor prijem, pol pa tudi Špela pa Aleš gresta, da se še vidimo. Vsaj malo se bom razmigel ta vikend, da gremo še enkrat gor do Koče. Zdaj treba nekaj posneči, dokler se še vita, ne. Naslednjič, ko bom šel dol, ko bo šla zima dol, bo že tema. Aleš pa Špela bo se zdaj malo krmila, ker morata domov. Je pa tole napovedovanje ljudi, koliko bo ljudi, to je kakšna loterija. Po pravilu ne bi bile nedelje boljše kot sobote. Včeraj je bil napovedan slab vreme in tudi bilo, ni bilo slabo, ampak ni bilo pa tudi ne vem kva. Danes je bilo napovedano precej boljše vreme, pa tudi bilo je boljše. Sonček je bil malo sicer megla, ampak če šel 50 metrov više od Koče, je bil sonček. Včeraj polno ljudi, danes nobenega. Mislim nobenega, karikiram, veliko manj ljudi. Mi smo pripravili pa glede na včerajšnji dan še toliko več hrane, seveda. Smo predvidevali, da bo danes tudi še več ljudi. Tako da neverjetno tole, no. Ampak upam, da se iz tega kaj naučimo, čeprav ne vem kako, pa kaj, ampak ajde. Zdajle, ko globoko diham, pa me veliko svežega zraka pride v možgane, si tudi toliko pomembne stvari spomnim, da se moram zelo lepo zahvaliti vsem, ki ste se odzvali v Bilu darovanja za novo kamerico. Res vedno znova me presenečate ali pa navdušujete z darežljivostjo in sem vam res hvaležen, super. Tisočkrat hvala. Drugače sem pa dobil tudi staro kamerico nazaj, svojo, zrihtano. Sem mislil, da mi jo najo zrihtano, ampak vsejo. In zato ta nova se kup, ka bo, pa ta bo za backup, če se zunaj kaj zgodi. Še enkrat hvala. Naga. Nočni zaključek tretjega vikenda na Kovcah. Hvala Ema, Aleš Špela, Joži, pa še Aleš, še en, v soboto. Tako da, kako je bilo? Ne vsi naenkrat. Ne, drugače, ajde bom meni je bilo super, se je bilo, sicer sem že povedal, da nisem pričakoval, da bo danes več ljudi. Tako
tako da naslednji vikend vsi na kovce. Drugače pa ne, super ekipa, lepo smo, mislim, jaz sem se imel lepo, pa zelo veliko smo naredili, pa super hrano smo skuhali. Jaz bi se kar strinjala. Res tako okusna hrana, da kar srce bolelo vse spakirati, pa pomisliti, kako bi ljudje uživali, ne, če bi to lahko jedli. Ja. Zdaj bomo pa mi, ne, te dni. Ja. Za vikend pa Ja. vsi na kovce. Ja. Ne, fajn je bilo drugače, ful luštna ekipa. Ja. Lušten smo Ja. se imeli. Lušten smo Je se res je bilo presenečenje, v bistvu vsak dan je bil presenečenje in sobota in nedelja glih obratno, kot smo nekako planirali, oziroma imeli v mislih. Ampak, lej, to je življenje. Ja, v bistvu precej nelogično in hkrati pokazatelj, kakšen izziv je to vrstno delo. Ne? Ja. Ker si v bistvu en dan, ena slika in drug dan in skratka, je kar izziv. Ja. Zdaj vidite, da ni hec to. To ni šala. Ja, precej nepredvidljivo. Aleš, še kaj ti? Meni je to področje kar dobro znano, tako da vem, koliko nepredvidljivo je in ni tega pravila. Včeraj nismo bili pripravljeni, pa smo sfurali, danes smo bili pa pripravljeni. Pa preveč Ampak- pripravljen. Pa smo tudi spurali. Smo tudi sfurali, ampak ja, Ja, fajn je bilo, fajn. super je. Da. Jaz bom še ful vesel, če te še kaj pršal. Pa po mojem bojo gosti tudi veseli. Tako da, to je to za danes. A še kaj povemo? Pa ful je lepo. Ja. Meni je tako taka čarobna hiška, je pa tukaj veliko srčkov, pa čarobna luška, ne, prav luška. Ne. Pa še na sprehod ste šli. ne? Ja, Pa čudovit pa razgled. sonce. Ja. Nice, res nice. Naslednji še, ko bo res sonce. No. Vsi bilo? No, ampak ko bo čist sonce. Ja, ja. V dolino. Ja, tako. Evo, lepo, da ste ostali z nami do konca. Hvala vam za vse komentarje, pa za vse lajke, pa za všečke, pa za ne vem ko še vse. V glavnem, radi Za se vse imejte, feedbacke, za Tako. vse obiske. pa za vse pohvale. Zagraje malo manj, ampak tudi sem hvaležen. Ne, Če seveda. konstruktivno. Fajn je, da dobite povratno informacijo. Ja, itek, hec. Zdaj. Ne preveč resni biti, ko video gledate, pa ko komentirate tudi. V glavnem, radi se imejte, pejte v naravo, uživajte, koga objemite, pa se kmalu vidimo. Ajde, čau! Čau.